Lepo pozdravljeni. Danes se bomo obračali v preteklost, v zgodovino. Zakaj? Spregovorili bomo namreč o arheološkem parku Simonov zaliv. Z nami je strokovni vodja Andrej Preložnik. Lepo pozdravljeni. Zdravo. Torej, pravkar se je odprla sezona, da ne rečem, verjetno bolj za turiste kot za vas. Ko govorimo o arheološkem parku Simonov zaliv, si večkrat verjetno predstavljamo, kako pridemo tja na turistični obisk. Ste pa tudi raziskovalni center. Kaj pravzaprav tam raziskujete? To raziskovalni center je mogoče malo zavajajoče. Raziskovalni center, raziskovalno središče Univerze na Primorskem je nova enota univerze, ki združuje tiste ustanove, ki komunicirajo z javnostjo. Se pravi, trenutno arheološki park, akvarij v Piranu in v bližnji prihodnosti še hišo znanosti tudi v Piranu. Se pravi, neke ustanove, skozi katere univerza tudi predstavlja svoje raziskovalno delo. Ker univerza je seveda po eni strani pedagoška ustanova, ne, ki izobražuje nove kadre, po drugi strani pa se želimo napredovati tudi v raziskovalnih smereh, ne, tako da zato center znanosti in zato seveda deloma tudi raziskovalno. Drugače pa je park predvsem kulturna točka, ne, kjer predstavljamo to arheološko dediščino naše obale, se pravi ne samo Simonovega zaliva, tudi malo širše. Ne, in skozi to predstavljanje potem seveda tudi povemo, na kak način pridemo do ugotovitev. Pa gre tukaj za širše obdobje ali se osredotočate bolj na obdobje časa nastanka rimske vile, katere ruševine lahko še vedno vidimo danes? Ja, mi seveda se vežemo na ali pa izhajamo iz rimske vile v Simonovem zalivu, ampak ne, tisti, ki ga arheologija ali pa ta situacija v na našem območju zanima, bo seveda zvedel pri nas še kaj več, ne, ker nobena taka točka ni sama zase. Ne. Že to, kako Rimljani pridejo, kako pride do ustanovitve vile, ne, gotovo mora vključevati tudi neke preteklosti, ne, histre, ki so kot recimo to avtohtono prebivalstvo živeli ob prihodu Rimljanov. Ne. Zdaj, občina Izola ima to srečo, da ima dve krasni arheološki najdišči. Eno je torej Simonov zaliv, ki predstavlja rimsko kulturo, drugo je pa Kaštelir nad Kortami, ki je zelo lep primer prazgodovinske naselbine. Torej bilo to območje pravzaprav, lahko rečemo, od nekdaj poseljeno? Ker Simonov zaliv, recimo sploh konkretno, če danes gledamo, je eden od redkeje poseljenih oziroma skoraj neposeljenih delov slovenske obale. Ja, obala ima neko dinamiko. Ne. Tukaj so se razvijale različne kulture, ki so nekatere preferirale, nekaterim ali pa se usmerjale bolj proti morju, druge bolj proti notranjosti. Ne. In ti neposredni predhodniki Rimljanov so, kot kaže, imeli raje notranjost. Ne. Kaštelirje, gradišča, najdemo na hribih v
malo bolj odmaknjene. Ne? Tako da tudi v Simonovem zalivu po dosedanjem vedenju ne poznamo nekih prazgodovinskih ostankov, ne? Mogoče izjema ena fibula, se pravi sponka, ki je malo starejša od vile in bi jo lahko izgubil kaki lovec, ribič, tam že pred nastankom vile, lahko bi pa seveda tudi še v času Rimljanov kdo nosil kot neko zapuščino tako staro sponko. Ne? Drugače pa zaenkrat kaže, da so Rimljani štartali na novo. Kako pa se je potem ta vila znašla tako ob morju, če so se... Kdaj se je torej zgodil ta premik, da so vendarle rekli, potrebujemo neko vilo, ker zraven je tudi pristanišče, to je seveda smiselno, da je na obali, ampak zakaj pa vila? So torej že takrat poznali nek koncept tudi pravzaprav, da ne rečem, počitnic? Ja, zdaj tako je. V prazgodovini imamo naselbine, ki so večinoma vaškega tipa, bi rekli, iz naše perspektive, in potem par središč, ki so proturbani centri. Torej, nekaj, kar se začne razvijati v smeri mesta. To niso prava mesta, ampak ne, vseeno tam so centri odločanja, ne, tam je neki lokalni vodja. Ne, ni pa nekih velikih posestev. Lahko so to kmetije, ki se tudi potem okoli takih gradišč, ki nudijo in zaščito v primeru nevarnosti, ne, in kjer se najdejo neki obrtniki, kovači, ne, specialisti za to in ono. Ne, okoli so lahko potem tudi kakšne razpršene kmetije. Vila je pa precej drugačen koncept. Ne, za njih, za Rimljane, vila ne pomeni lepe hiše ali pa počitniške hiše, tako kot za nas, oziroma ne pomeni samo tega. Ne. Vila takšnega tipa, kot je ta v Simonovem zalivu, se pravi obmorska vila, je v resnici vele posestvo. Ne. To si ne smemo predstavljati brez zaledja, kjer so vinogradi, kjer so oljčni nasadi, kjer so njive. Ne. Tako da kot neka hacienda, se pravi posest, kjer lastnik prideluje različne pridelke, v isti to gotovo olje pa vino na prvem mestu. Hkrati je pa potem to resnično tudi počitniška rezidenca, ne, poletna rezidenca. Po zimi je lastnik živel v mestu, ki daje vseeno neko boljše zavetje, večji komfort. Poleti, ko pa v mestu postane vroče, soparno, ne, so šli pa na počitnice. Ne, in če so si lahko privoščili, so bile počitnice na morju. Ne. So bili sicer Rimljani precej prisotni na tem območju? Ja, Rimljani v historskih vojnah, se pravi v več spopadih, ne, ki trajajo več kot 100 let, ne, od prvega do zadnjega, osvojijo Istro. Ne, premagajo Histre, si jih podredijo in potem vključijo v svojo državo. Ne. Istra je del, ki zgodaj pride v sklop Italije, ne, ni niti
provinca, ampak to je za njih pač ena od regij Italije. In se tukaj Rimljani začnejo redno naseljevati, ko zavlada mir, ne, gre ta proces v dve smeri. Eno je romanizacija teh lokalnih prebivalcev, ne, ki se morajo, hočeš nočeš, naučiti latinščine, ne, ki se spoznajo z rimskim denarjem, z rimsko upravo, davki, ne, kdo odloča, kje. Ne, in konec koncev tudi dobijo državljanstvo. Ne. Po drugi strani se pa tu potem naseljujejo kolonisti, lahko so to ljudje, ki grejo za zaslužkom, lahko so to vojaški veterani, ki dobijo lahko tudi zemljo. Ne. In potem so tu ti posestniki, ne, ki dobijo obsežna posestva, ne, ki jih država, ne, ki je lastnica v prvi vrsti vse zemlje, ne, nekaj ostane seveda tem vaškim skupnostim, ampak taka bolj prestižne lokacije, sploh če prej niso bile vključene v neko mestno posest, pa potem razparcelirajo in razdelijo. Ne? In to so potem neke rimske družine, ki na tem območju potem naselijo svoje sužnje, svoje upravnike, ne? In prihajajo sem, ne, torej poleti. Kaj pa se je torej zgodilo, da so v nekem trenutku odšli, da noben drug ni se naselil čez njih, v mestih je to običajno, recimo v Ljubljani se dobro vidi, kako so rimske kamne dobesedno ugrajevali v druge zidove. Tukaj pa, kako ste pravzaprav prišli do tega območja in kaj ste ugotovili s tem raziskovanjem, zakaj nobenega ni bilo kasneje? Ja, to gre za več vprašanj. Ne. Eno, ki tudi nas zelo zanima, ne, zakaj so vilo opustili. Ne, ne vemo. Ne. To, kar mi pri raziskavah vidimo, je, da so da to ni bil neki hipen dogodek, ampak da so pospravili, spakirali, kar je bilo vrednega, ne, in odšli. Ne, torej, tu na njihovo srečo, na našo žalost, ni šlo ne za potres, ne za požar, nič take, kar bi recimo nam zapakiralo neko časovno kapsulo. Ne. To vilo so opustili, ne, lahko je šlo za neko družinsko nesrečo, ne, ali družina oboboža, ali družina izumre, ali se družina zameri nekomu, ne, više. Ne, v določenem trenutku cesar začne združevati posestva v Istri, ki prihajajo pod cesarsko last, ne, in so v resnici, ne, na nek način podržavljena, ne, bi lahko rekli, s tem, da država je cesar. Ne. Lahko je šlo tudi za kako naravno nesrečo, ne, če bi ekonomija take vile temeljila recimo na oljkah, pa da pride do pozebe ali do neke katastrofe, ne, lahko ugotovijo, da se jim več ne splača vzdrževati vsega tega. Ne. Tako da ne vemo. Ne. Kaj se zgodi potem? Ta vila je opuščena,
pristanišče ostane še vedno v rabi, ne? Vila počasi, stavba, ki jo nihče ne vzdržuje, tako kot vsaka, začne propadati in se sesuje. Deloma so prostore predelali v neke vrste skladišča verjetno, spet v navezi z pristaniščem. No, potem propade tudi to, ne? Pristanišče se pa, ker je bilo tako dobro grajeno, uporablja še daleč srednji vek v resnici. Ne? Datacije naravoslovne govorijo o tem, da so bili zadnji koli tam dodajani nekje v 9. stoletju. Ne? Kako boste potem, kako je prišlo do najdbe pristanišča? Ha. To vendarle se ne vidi tako. Danes je lažje verjetno, tudi že z droni lahko kaj pogledate, ampak kako ja. So pa našli potem, verjetno najprej pristanišče, potem vilo? V resnici oboje. V resnici ta vila najbrž ni bila nikoli pozabljena čisto, ne? Ker najprej imamo tam men velik kup ruševine, ne? To je bil res velik tudi ta stanovanjski kompleks. Ne? To ni ena hiša, ni ena stavba. Ne? To je preplet nekih hodnikov, prostorov, ki so tudi ne, v osnovi visoki po verjetno 3 metre in več. Ne? Tako da je to masa gradbenega materiala, ne, ki ne izgine. Seveda, potem, ko se začne graditi sosednje hiše ali pa stavbe v bližini, ko se začne graditi Izolo kot mesto, ki ne nazadnje ima obzidje, ne, se veliko tega materiala pripelje tja. Ampak na te lokacije so potem nastale obdelovalne površine in kmetje, ki so te njive ali pa vinograde obdelovali, so seveda zelo dobro vedeli, da se v zemlji skrivajo zidovi. Ne, so videli, da če skopljajo luknjo za trs, da pridejo do nekih mozaikov. Ne, so vedeli, da to ni ravno naravno. Tako da ja, ne, je verjetno ustrajala ta neka, neko vedenje, tu nekaj je. Po drugi strani so ribiči, ki so lovili Simonovem zalivo, tudi videli in vedeli za ta dva pomola rimska, ki sta bila in sta še vedno v vodi. Ne. V resnici so omembe bronastih obročev za priveze, ne? Tako da so se zavedali, da gre za neko potopljeno pristanišče. Ne? In dlje, ko gremo v preteklost, bolj so bili ti ostanki vidni, ne, bolj jasno je bilo, da tu za nekaj gre. No, in pred 500 leti, se pravi v 16. stoletju, imamo pa že prvo omembo starin v Simonovem zalivu, ne. Pietro Coppo, ta slavni kartograf, ki je živel v Izoli, ne, zapiše pred skoraj natančno 500 leti, da so v Simonovem zalivu neki ostanki, ne, prejšnjih dob. Ne. Tako da so tudi to vedeli ne samo tam živeči domačini, ampak ne,
izraelski izobraženci, ne, ki potem, ko začnejo bolj intenzivno iskati svoje korenine oziroma iskati slavno preteklost Izole, ne, se seveda spomnijo na to in reče, aha, stara Izola je bila v Simonovem zalivu in imenovala se je Haljetom, kar pa je narobe. Kako pa vemo, torej, kako se je zares imenovala? Ne, ne vemo. Ne. Tisto, kar ne, take vile, če ne gre res za nekega slavnega človeka, ne, cesarja ali pa literata, v resnici redko vemo, kdo so lastniki. Ne. Tisto, kar mi tukaj vemo, je, da gre za vilo, torej, da ne gre za neko naselje, kot so včasih misli, in vsekakor vemo, da ne gre za Haljetom, ker je to izmišljeno ime, ki so ga pač te antikvari iz 19. stoletja v želji po identifikaciji nekega prednika Izole nadeli temu najdišču. Ne. Ime izhaja iz, se veže na cerkev Marije Aljetske, ki je v Izoli, ne, ena od starejših. V resnici pa naziv, ne, prihaja iz grščine in pomeni nekaj v smislu ribiškega ali pa ribolova, ne. Se pravi, Marija Aljetska bi bila Marija od ribičev, ne. Vsekakor ni nobenega antičnega vira, kjer bi bilo takšno ime zapisano. Kako pa potem ugotovite, ko se tako nekaj najde, da gre torej za rimsko vilo, da ne gre samo za več stavb skupaj? Se že po postavitvi prostorov razume, zakaj gre? Ja, načeloma, ne, to, kar imamo v Izoli, ni tako dobro raziskano, da bi imeli cel tloris. Ne. Pomagamo si pač s tem, kar je bilo arheološko raziskano, kar vemo na osnovi geofizikalnih meritev. Ne. Torej, ti naravoslovni in fizikalni pripomočki zelo napredujejo, ne, tehnika tu zelo napreduje in nam zdaj omogoča pogled pod zemljo brez lopate. Ne. Je pa res, da tam ne moreš vedeti, koliko je star kateri zid. Ne. Pokaže pač vse zidove, ki se še skrivajo. No in na osnovi tlorisa, ne, lahko s primerjavo z bolje raziskanimi najdišči rečemo, aha, tu gre za vilo, ne, ali pa rečemo v kakem drugem primeru, a ja, tu pa gre za nekaj manjšega ali pa neko vaško naselje ali pa neko obcestno postojanko, take stvari. Kaj pa recimo mozaiki so vam tudi pomagali pri tem, kaj to pravzaprav je? No, mozaiki... Gre zgolj za ornamente ali tudi mozaiki za... Mozaiki povejo, da gre za neko prestižno stavbo, ne, ali pa prestižne prostore znotraj ene stavbe. Ne, in v Simonovem zalivu je takih prostorov veliko. Ne, tako da že to je indic, da gre za vilo. Potem pa v nadaljevanju pa seveda mozaiki po stilu, ne, pomagajo pri dataciji v določeno obdobje. Namreč, tako kot danes, ne, tudi v rimskem času veljajo neki modni trendi, ne, in v času, ko je ta vila nastala, se pravi konec prvega stoletja pred našim štetjem, so bili zelo običajni
ravno takšni muzeji, kot jih imamo v Simonovem zalivu, se pravi generalno beli z nekimi črnimi obrobami, ne? Zdaj, malo kasneje z bolj kompleksnimi vzorci, ampak še vedno črno-belo. Ne? To se ne veže na to, da aha, zdaj pa ne bi mogli dobiti barvnih kockic ali pa da si lastnik ne bi mogel privoščiti, ne? Ampak to je bil trend. Ne? Ravno pred mesecem dni so v Pompejih pokazali novo odkrite prostore, eno krasno poslikano jedilnico, ne, ki ima bogate freske na stenah, na tleh pa ima preprost mozaik, točno te vrste, kot so v Simonovem zalivu. Ne. Kaj pa pristanišče? Se lahko tudi recimo po tlorisu že vidi, da gre za pristanišče. Je bilo kamnito ali se je enostavno les obdržal tako dolgo? Pristanišče je v osnovi kamnito. Ne? Rimljani so zelo dobri gradbinci, ne? In pristanišče je bilo pomembna stavba, ne? Pomemben objekt. Namreč tako, kot je danes neko se velika večina svetovne trgovine odvija skozi pristanišča, ne, so tudi Rimljani večino tovora prepeljali z ladjami. Ne. Tako da pristanišče je važno in gospodarsko in seveda v smislu lažjega dostopa recimo za lastnika. Ne. Še vedno je dobro ohranjeno ali pa dobro razvidno, ne, in tudi zelo dobro zasnovano. Namreč najprej so zgradili en dolg pomol, ki je hkrati valobran in poteka nekako sporedno z obalo, tako da zapira severni del Simonovega zaliva. Naknadno so pa zgradili še enega, ki gre pa pravokotno na obalo in je zaprl še z južne strani, verjetno tudi zato, da ne bi vodni tok prinašal usedlin, ki so polnila, ne, to pristanišče. Ne, in je na ta način bilo pristanišče zelo dobro zaprto, ne, se pravi z ene strani z kopnim in z dvema pomoloma, tako da je bilo praktično zaprtega tipa, boljše kot je današnje v Simonovem zalivu in vsekakor eno od večjih ob istrski obali. Ne. Tukaj verjetno sicer na istrski obali, sploh če govorimo o slovenski, je bilo sploh še kakšno drugo rimsko pristanišče, mogoče tako v okolici? Ja, ne, izhajati moramo spet iz vil. Ne. Vil je bilo že ob naši obali kar nekaj. Ne. Imamo, mislim, da enih 20 lokacij ob morju, ne, od Ankarana do Sečovelj. In obmorske vile so živele z morjem, se pravi, so imele vsaj kakšen pomol, če ne zaprto pristanišče. Tako da ja, ne, poznamo recimo iz Jernejevega zaliva, ne, če gremo čisto na sever, rimske pomole, v Strunjanu so bili, gotovo tudi v Piranu, ne, se pravi bivši piranski notrni mandrač, današnji Tartinijev trg, ne, tam iz bližine imamo tudi rimske najdbe, so Rimljani gotovo koristili kot pristanišče, ne, in potem seveda dalje
ob, proti jugu, ob zahodni istrski obali, ki je pač bolj primerna kot pa vzhodna. Ne? Zahodna obala Istre je razčlenjena polno nekih zalivčkov, ki so prav klicala k temu, ne? Da se tam naredi pristan in da se tam postavi vila. In v resnici obstaja en zelo lep zapis, sicer malo kasnejšega časa iz pozne antike, ki pravi, vile ob istrski obali so kot biseri na ogrlici. Ne? In to je moral biti res spektakularen pogled, če si plul ob obali in je v vsakem primernem osončenem zalivu bila taka lepa arhitektura. Ne? Ker te vile, to niso vikendi našega tipa, ki bi vsak sam naredil, ne? Ampak so lastniki najeli arhitekte, ki so načrtovali vile, da so res se prilegale obali, da so izkoristili najboljše od posamezne lokacije. Zdaj, ko ste omenili, ste že, da je sama vila verjetno bila kar pospravljena, da so to besedno pospravili in odšli. To pomeni, da je mogoče v vili bilo kaj manj najdenih predmetov. Jih je bilo mogoče, se pravi, čujem, v pristanišču več, ker mogoče padajo z ladij. Aha, ja. Eno in drugo, ne, pomeni, da ne, najdemo in v pristanišču in v vili večinoma smeti, ne, se pravi tisto, kar se je polomilo in so zavrgli. Ne, večinoma gre za keramične predmete, ker kovinski in stekleni se dajo reciklirati, ne, in Rimljani so to vrst, to zadevno bili zelo osveščeni, ne. Se pravi, najpogostejša najdba v Simonovem zalivu je gradbeni material, ne, se pravi strešniki, potem pa ostanki lončenine, veliko amfor, ne, ki so transportno posode in se lahko se razbije, lahko se koristi potem tudi kot, ne, neka provizorična hrambna posoda ali celo kot za drenažo ali kaj takega. Ne, drugi sklop predmetov so pa predmeti, ki so bili izgubljeni. Ne. Se pravi, to, kar se nam dogaja, se je dogajalo tudi Rimljanom. Ne. Kovanci, ki se izmuznejo iz žepa, iz mošnje, kakšen kos nakita, takšne malenkosti. Ne. Zato je vedno prostor, ne, tako da vedno lahko kaj takega najdemo. Ne, redke so pa stvari, ki bi jih Rimljani načrtno zakopavali. Iz Simonovega zaliva so omenjeni tudi lonci s pepelom, ampak najdeni pred več kot 100 leti. In v tem primeru bi zelo verjetno lahko šlo za grobove, za, ne, pokope žganih grobov. In tam bi se našlo še kaj več, ne, v takem primeru. V pristanišču pa, ja, kot ste omenili, ne, kakšne amfore, ki padajo pri istovarjanju, natovarjanju, ne, to so standardne najdbe v pristaniščih. Pa se v njih tudi v notranjosti še kaj najde ali so bolj razbite na dnu? Ne, to, da se ohrani amfora cela, takšne
za takšen primer moraš imeti res kar brodolom, ne? Ker v primeru, da bi padla cela amfora polna vina z ladje pri pretovarjanju v Simonovem zalivu, so mornarji zanesljivo poskrbeli, da je nekdo skočil v vodo in jo izvlekel. Ne? Druga stvar pa je, če se je razbila. Ne? V takem primeru pač pustiš, ne? Po črpinje ne greš. Zdaj, takrat, ne? V samem parku ste pripravili tudi nekaj aktivnosti za obiskovalce, kjer se lahko obiskovalci sami torej preizkusijo v določenih aktivnostih, ki so verjetno bila v tistem času, pa so bile to tudi aktivnosti, ki so jih dejansko v tej vili delali, ali ste bolj splošno razmišljali pri tem? Ne, naš park je namenjen izobraževanju in zabavi obiskovalcev, ne, ki so laična publika, ne, to mi ne ciljamo na arheologe. Ne, mi bi radi ljudi osveščali na en zabaven način, ne, in to tako, da naredimo zadevo zanimivo in za najmanjše, in za odraslo populacijo, ne. In v tej smeri grejo tudi naše dejavnosti v parku in v našem interpretacijskem središču, ne, se pravi v dveh prostorih, kjer kažemo, kako je vila nastala, kako je vila živela, kaj se je dogajalo okoli nje, kako je izgledalo pristanišče, ne, in tu imamo potem polno nekih nalogic za otroke, recimo, da lahko preizkušajo svoje ročne spretnosti, ali se zabavajo z gradnjo oboka ali z nalaganjem modela ladje. Ne, imamo pa potem še posebno interaktivno mizo, kjer pa lahko spet od otrok do odraslih obiskovalcev raziskujejo različne vsebine, ki se vežejo na vilo. Ne, skozi besedo, skozi sliko, skozi zemljevid. Ne, teda, to je nekaj, kar druge v Sloveniji ne boste našli. Se koliko pa je pravzaprav takšnih še parkov, arheoloških ostalin, ki jih lahko vidimo tako na lokaciji in situ, da niso v muzeju, da je dansko, lahko govorimo o nekem muzeju na prostem. Je tega pri nas veliko? Arheoloških parkov je v Sloveniji kar nekaj, ne? So pa zelo različni, tako kot so različna arheološka obdobja. Ne? V mestih, recimo v Ljubljani, imamo takšna okna v urbano kulturo, ne, v arhitekturo, v urbanizem mesta. Potem imamo nekaj krasnih parkov, ki se vežejo na gradišča, se pravi na prazgodovino. Ali pa tudi vrsto poznoantičnih pribežališč, se pravi iz obdobja, ko rimska civilizacija propade ali pa praktično propade in se ljudje spet zatečejo na neka utrjena, višje ležeča naselja. Na obali pa je takšnih točk malo, ne? In če se zdaj vrnemo k vili, ne? Problem z vilami je bil ravno ta, da so bile na krasnih lokacijah,
In da so bila ta mesta všeč tudi naslednikom Rimljanov. Ne? In to zadevno je vila v Simonem zalivu, ena redkih, ki je preživela v veliki meri nedotaknjena. Ne? Ker recimo že prvi sosedi proti jugu ali pa jugozahodu, ne, ki so bili v Strunjanu, ne, tam je tudi bila verjetno podobna vila s pristaniščem, niso imeli te sreče, ne, oziroma tista vila ni imela te sreče, ker je na istem mestu, se pravi osončenem, od vetra zaščitenem mestu, bil potem zgrajen v srednjem veku samostan, potem na ostankih samostana Tartinijeva vila, ne, zdaj je tam hotelski kompleks, ne, se pravi, se stvari prezidavajo in potem novejše uniči starejše. Ne. V Simonovem zalivu je pa prišlo do tega, da je da se je življenje prestavilo zaradi nesigurnih časov na otok, ne, se pravi na Izolski otok, ki je v času Rimljanov verjetno tudi gostil neko vilo, nekaj podobnega. No, ampak v pozni antiki postane življenje na kopnem preveč nevarno, ne, in se ljudje zatekajo na otoke, v lagune, na polotoke in takrat nastanejo pri nas in Piran in Izola, ki je bila na otoku, in Koper, ki je bil na otoku, ne, kot neka gosto poseljena mesta. No, in življenje se torej potem preusmeri na Izolo. In ko se pristanišče v Simonovem zalivu znajde pod vodo, ga niso več obnavljali, ker je bilo bolj smiselno, da se usmerijo ali pa da skrbijo, da je dobro pristanišče v mestu, ne, torej v Izoli. Simonov zaliv se je znašel nekje na podeželju, ne, se pravi, to so bile posamezne kmetije morda in obdelovalne površine. In cerkev svetega Simona, ne, po katerem je zaliv dobil ime, ki pa je verjetno prav tako bila zgrajena iz ostankov te vile. Kje pa je bila gladina morja takrat v času vile? Nižje ali višje kot sedaj? Gladina morja je bila nekoliko nižje, ker kot vemo, zdaj se morje dviguje zaradi podnebnih sprememb. Tisto, kar je bistveno, je, da je bila kopnina višje. Namreč naša obala se pogreza. Ne? In čeprav je morje bilo dolga stoletja bolj manj na isti, recimo temu, nadmorski višini, ne, se naša obala konstantno zaradi tektonskih premikov pogreza, ne, se pravi manj kot milimeter na leto na območju Simonovega zaliva, ne, praktično nevidno, ampak že v 10 letih je to slab centimeter in potem v 100 letih slab decimeter in v 2000 letih to nanese potem več kot 1,5 metra. Ne, kar pomeni, da je zdaj vila precej bliže morju, da so skrajni obalni prostori že nagriženi od morja, ker seveda v dolga stoletja po propadu vile je morje vsakič znova najedalo obalo. Ne, ni bila tako utrjena, kot je danes. Ne. Kar pomeni, da se
ostanki te vile zdaj najdejo tudi že v morju. Mogoče samo... In zato je tudi pristanišče zdaj seveda pod morjem. Preden nama zmanjka časa, ste tudi arheološki spomenik državnega pomena. To verjetno ne velja za vse te nekdanje prostore, ki ste jih zdaj omenili, da so tudi bile že rimske vile. Kaj to pravzaprav pomeni? Ali to res pomeni, da je to zdaj varovano območje? Na kakšen način? Ja, arheološka najdišča, kadar seveda vemo, za njih, ko so identificirana, so avtomatično zaščitena. Ta zaščita je lahko različnih nivojev. Spomenik državnega pomena je največ, kar lahko najvišji status za določeno arheološko najdišče ali pa za nasplošno kulturni spomenik dediščino v Sloveniji. To pomeni, da država prepozna pomen, izjemnost nekega spomenika in ga varuje, ne nazadnje tudi to pomeni, da tako kot je v primeru Simonovega zaliva, ko je treba spomenik vzdrževati ali pa zaščititi, da bo možnost dobiti neko finančno podporo lažja. Konkretno v primeru Simonovega zaliva, to pomeni, da je to res edina rimska vila na obalnem pasu, ki je tako dobro ohranjena in ki jo moramo ohraniti tudi za prihodne rodove. Konec koncev, prva arheološka izkopavanja so bila prav pred stoletji. In od takrat vsaka generacija arheologov doda svoj kamenček v mozaik znanja, vedenja o tem najdišču. In zato je tako pomembno, da ostane zaščiteno. Imeli smo srečo, da takrat, ko se je gradil hotelski kompleks Simonovem zalivu, da je bila stroka dovolj močna in da je bilo najdišče tudi dovolj znano in prepoznano, da je bilo rečeno, ne, tukaj pa ne bo hotel, ne, tu bo arheološki park. Trajalo je kar nekaj desetletij, da je do parka, ki dejansko lahko sprejema obiskovalce, prišlo. Do parka, kot je zdaj, da obiskovalec, ki ga stvari zanimajo, dobi neko informacijo. Parka, ki služi konec koncev temu, da otroke iz Izole ali pa z obale, ki pridejo k nam, lahko poučimo in na licu mesta povemo, zakaj je to pomembno, kaj se tukaj skriva. Tako da res ima veliko vrednost, ne samo kot arheologija, ampak tudi kot primer, na katerem se vsi skupaj učimo. In upamo, da bo v prihodnje občina znala še bolj razumeti, kako koristna je takšna lokacija, takšen park, ne samo v te, recimo, pedagoške namene, ampak tudi konec koncev v smeri kulturnega turizma. En takšen park je lahko
zaposlitev za pol dneva, ne, in če želimo turiste, ki bi prišli na obalo, ne samo poleti na morje in na sladoled, ne, potem je to nekaj, kar nam je dano, ne, kar je treba samo izkoristiti. Pa zdaj, ko ste odprli sezono, pomeni, da vas lahko obiščemo vsak dan? Trenutno še ne. Trenutno smo odprti ob vikendih, se pravi od petka do nedelje popoldne. V visoki sezoni bomo verjetno, upamo, tudi dlje. Ne, je pa na naši spletni strani vedno aktualen urnik dostop. Super. Potem si ga moramo le ogledati, da vas lahko zdaj, ko bo končno tudi malce lepše vreme, tudi obiskali. Lepa hvala, da ste bili danes z nami. Ja, hvala vam za vabilo. Tako, dragi gledalci, pojdite in si oglejte rimske ostaline tudi v živo in ugotovite, kako so nekoč živeli tudi tukaj. Do prihodnjič se imejte lepo in se vidimo spet na Megafon TV.